Thank you.
gledalce slovenskega in hrvaškega govornega področja. Gledate najbolj gledano krščansko dajo Pot poti. Tokrat smo poromali na Kmariji na Zasavsko sveto goro in lepo pozdravljam župnika Jezusovega duhovnika Maksa Kozjaka. Bog vas živi. Hvala. Lepo je, da ste z nami, da ste se zreli čas in vredno tudi, bodo tudi gledalci veseli in tudi prinašam veliko pozdravo naših gledalcev. Kaj pomeni za vas adventni čas kot duhovnikov in kako se v tem času pripravljamo na Božič? Torej, adventni čas je čas priprave na Jezusov prihod. Advent pomeni prihod. Torej, razmere, v katerih živimo, so popolnoma spremenile tisti starokrščanski advent, ki je nekoč obstojal. Jaz se kot otrok, kot mladenič še spominjam, kako smo vsak dan hodili k zornicam. Mama je tako kazala, da je moral vsak dan eden pol ure daleč v Horju k maši. In doma, tisti pa, ki jih maše niso šli, smo pa doma molili rožni venec. V zvečer itak in po adventu pa še zjutraj. Vse do Božiča. Kakšen je pa simbol jaslic in morda nam predstavite te vaše lepe jaslice na Zasavski sveti gori? Torej jaslice, da bi se mi bolj živo predstavljali ta dogodek, ki se je zgodil. Domov enkrat vas prepaden, pa ga Marija vpraša, kaj ti pa je danes? Pravi, na shodnici piše plakat, da se moramo iti popisati v Betlehem. Kam boš ti šla takale? Vprašanje bomo sploh do poroda nazaj prišli. In Marija se pa nasmehne, pa pravi, saj se mora odrešenik roditi v Betlehem. No, potem je Jožef to sprejel in naredila se ožja in kraj priprava na odhod v Betlehem. Morda bi nam še predstavili te vaše lepe jaslice, ki stojijo pred cerkvijo, pred kapelo. No, človek živi v sanjah. Sanje, jaz sem bil šestkrat v Ameriki, imam tam sorodnike, in smo sami tam v teh jaslicah najprej pripovedovali, pozneje sem tudi videl in seveda strast me je prijela, da bi jaz imel take jaslice tukaj na Sveti Gori. Zato smo izdelali v zemljo noter, v hrib, posebno v tlino, zidano v tlino, iz kamna zidano, da bi bile jaslice stalne, ne samo za božično dobo, ampak skozi celo leto. Ker pa je bilo s tem veliko pretlanja, oziroma teh kipov vsega tega, sem moral trikrat uvozil iz Amerike te jaslice. In zdaj, ko sem na zadnje, pred enim letom, tam še zadnje kipe nabral, in ker so imel vedno strožji predpisi, nisem mislil, da bodo res tako strogo vzeli to zadevo, in je tista uradnica za šalterjem imela meter v rokah in premerila moje dva paketa in ugotovila, da sta 8 cm previsoka. Zato sem moral $450 doplačati redni krat. Kako pa praznujemo Božič, kaj ti z nami tudi gledalci, ki še niso spoznali Božje ljubezni in veliko krat ta hrščanski praznik pomujemo čisto komercialno. Torej Božič, torej običaj je, da se za Božičnega mi imamo 3 svete večere. Za Jezusov rojstvo, za novo leto in za 3 kralje. Na te 3 svete večere se po crkvah obilno veliko zvoni, da bi s tem ljudi pripravili do globljega razpoloženja. Doma smo te 3 večere nekoč molili 3 dele rožnega venca, in ker smo bili blizu podružne cerkve, smo želeli, da smo običajno takrat molili, ko je Mežner zvonil. Še prej, predno smo pa to šli, v domolite smo pa še pokadili in pokropili vse hišo, vse prostore, štalo in smo šla z očetom tudi pred čebelnak, čebele kadit in kropit. In na panjih poslušala, koliko čebele brenčijo. Ker smo 3 sveti večeri, to je bilo naznanilo za 3
літне паше. Чи буде боль бренчали, тим вичме дубу, тим вичме паше. Сюди се буде, вредно, тут і наші глядавці впрашували, како се па Єзус родив у нас? Тобто, Єзус не велико мив тежави, мислим, перед цим, то з фаризеї, гляди, па часі тут є з обласники, гляди Божого Королівства. Боже Королівство мора настає в нас самі. Ми маємо узлюбити Єзуса і зачутити Негову присутність, Негову любезень. То є. То речі би ту. Перві се моремо трудити, де би був все з любезню. Марія в Меджугорію наруча велико, велико молитве. За край. Вона живе за край. Вона говорить в Меджугорі само тісто, як Бог хоче да говорить. Зато се то є то найвище, найблизвищено споручено. Святописемсько споручено. Ker v Svetem pismu piše Janezovo razodetje 12. 13. poglavje. In odprlo se Božje svetišče nebesnih in videla se je skrinja Gospodove zavese. Omenili ste Međugorje, kdaj in kako boste porumali v Međugorje? Torej, te prvo romanje planiramo za 27. december na petek in nedeljo zjutraj ob 4. pridemo nazaj v Ljubljano. Imam te kratke variante, ki so pa v mene tudi najcenejše. Pridemo ob 3 zjutraj v Međugorje in gremo z baterijami na goro Križevac. Ob 7 zjutraj imamo spodaj mašo. Potem pa še razne stvari, pogovore, ki jih imamo čez dan. In po večerni maši pa zopet v avtobuse in odpotujemo nazaj. In pač največinoma v avtobusi tudi zaspimo takrat. Zaživi, da so vam svete maše v Međugorju najdražje. Joj, kako je to? Jaz nikjer ne tako ne doživim Jezusovo in Marijino navzočnost, kaj prav v Međugorju. Nikjer tako. To je enkratno občutje. In tako da vse drugo, kar se še dol dogaja ob naših romanjih, je malenkost v primeri z mojo mašo. Ste zelo lepo povedali. V Međugorju tudi pripravljajo vsako leto žive jaslice. Kako jih vi vidite? To bi lahko rekel, jaz nekjer še nisem videl tako močnih živih jaslic. Kdo jih dela? Delajo jih fanti iz Črnakova, iz tiste skupnosti, kjer se zdravijo od zasvojenosti, v kateri je trenutno okrog 100 fantov, 20 narodnosti. Oni pripravijo te jaslice, zunaj pred cerkvijo naredijo ogromne kolise, vsega. In igrajo jih pa trikrat vsako leto, na sveti večer, pred Božičem, potem 28. decembra, ko je dan nedolžnih, praznik nedolžnih otrok. Dole imajo takrat ob 3 popovdne v cerkvi, maša, polna cerkva otrok, otroci pridejo k maši, jih starši preženijo. Potem ob 4 do 5 je pa potem, so pa žive jaslice zunaj. In tretje, žive jaslice so pa na slepistvu. Kaj vam kot duhovniku pomenijo Marijina sporočila mesečno v Međugorju? Pa morda tudi vprašanje, ki se ob tem pojavlja, zakaj ljudje teh Marijinih sporočil ne slišijo? Marijina sporočila. Klic v sili. Marija ve, kaj potrebujemo, ve, kaj lahko naredimo. Kaj lahko naredimo. Mi moramo z molitvijo omejujemo delovanje hodovnega duha. In Marija to ve. In hoče, da mi sami, da čim več naredimo za Božje kraljestvo na zemlji. Čim več. Jaz bi še naše gledalce povabil na krščanski strežnik RKC, kjer je kar pripravljeno nekaj oddaj o Međugorju v hrvaškem pa slovenskem jeziku, pa tudi veliko nekaj oddaj smo tudi pripravili z gospodom župnikom Maksom. To, kaj vidite na ekranu in ste lepo vabljeni. Kdaj pa imate vi molitvena srečanja pri Mariji na Zasavski sveti gori? Tukaj so molitvena srečanja vsako prvo nedeljo v mesecu. Zdaj po zimi ob 2 popovdne, ob 1 začnemo moliti rožne vence in ob 2 je sveta maša. Poleti pa ob 3. Je obisk dober? No,
Mi smo pač v takem udaljenem kraju, da jih pač naštejemo nekaj deset ljudi. Vsemo zadovoljni. Ker nimamo veliko časa, se bomo počasi morali posloviti. Kaj bi položili na srce našim gledalcem o koncu te oddaje? Torej, prazniki imajo pač poseben pomen, da človeka popeljejo v tisto skrivnosti, ki se za ta praznik dogajajo. Da nam pomagajo, zato je tudi delamo jaslice. Da nam pomagajo to doživeti, to veliko skrivnost. In brez molitve, brez spovedi, posebej bo vse to prazno ostalo. In samo čakamo na atrakcije, kaj se bo nekaj izrednega zgodilo. Brez smisla. Zgoditi se mora izredna stvar v naši duši, v našem srcu. Zljubiti moramo Jezusa in Marijo. Gospod župnik Maks, jaz se vam zahvaljujem za pogovor. V življenju vam želim obilo Božjega blagoslova, predvsem bomo v molitvi povezani z našimi gledalci, kje smo nastavljena taka velika družina in naj vam bo Bog bogat plačnik v večnosti za vse tisto dobro, kar ste naredili temu malemu kmečkemu človeku in Bog povrni. Bogu hvala. Vas, prijatelji, pa povabim v naslednji oddaji, kjer bomo pri sestrah v Šulinkah na Gorenjskem in ste lepo vabljeni, poslovili se bomo pa z tistim lepim krščanskim pozdravom. Hvala in Jezus in Marija. Na vek. Kako je lijepo nebo iznad Međugorja, kako je lijepo kad mjesec jah i zvijezda blista. Kako je lijepo kad osjetim te ja, kako je lijepo kad oživim te ja. Znam da k meni ćeš doći, kraljice mira. Pokazuješ mi svijet i kažeš da ga voliš, da tvoje srce kuca za svakoga od nas, da u tvom sinu je spas, kraljice mira. Lako svima koji ga traže, samo poslušajte što vam to govorim. Govorim vam iz ljubavi jer vas volim, kraljica mira, kraljica mira, kraljica mira. Kraljica mira.